150 gramov dateljnov, najprej za nekaj uročimo v vodo. Malo manj. Vse najboljše! Lil letos praznuje 15 let, tako da je edino pravilno, da mu za rojstni dan spečemo rojstnodnevno torto. Priskutna torta. Najboljši del rojstnega dneva je pihanje svečk na torti. Priskutna torta je ful preprosta. Samo dve plasti sta, krema in podlaga. Tudi hišo se začne zidati pri temeljih, tako da bomo dan začeli s podlago. 150 gramov dateljnov najprej za nekaj ur namočimo vodo, potem pa jih sesekljamo na majhne koščke. V sekljalnik dodamo še 80 gramov masla gi, 2 jajci, 25 gramov kokosovega sladkorja, 100 gramov mletih mandljev in 50 gramov razmaščene mandljeve moke. Vse skupaj dobro premešamo, da nastane enotna zmes. Za to količino je najboljši 18 cm pekač. 15 let! Wow! Zdaj razmišljam, kaka sem jaz bila pred 15 leti. Zdaj pečemo 12 minut na 180 stopinj in glede na to, da ima Lidl rojsten dan, bo najlepše darilo, če tule spodi stisnete na subscribe gumbe. Krema time! Tudi ta del ni kompliciran. Za začetek ločimo rumenjake in beljake 3 jajc ter iz beljakov stepemo sneg. Potem v drugo posodo stresemo vse ostale sestavine. Rumenjake, 60 gramov kokosovega sladkorja, 400 gramov nepasirane skute in 100 gramov jogurta. To dobro premešamo, na koncu pa ročno vmešamo še sneg. Evo, že zaključujemo. Tole gre spet v pečico, peče naj se 42 minut na 180 stopinj. Deci in pol sladke smetane stepemo in jo razmažemo po torti, kar se tiče pa sadja, imate pa čist proste roke. Torta je zdaj pečena in ohlajena, tako da jo lahko okrasimo. Krajni čas, da video stisnete like in hvala, ker že 15 let obiskujete Lidlove trgovine. Vse najboljše!